Živjo punce, no, še en tutorial v Nailartu, tokrat nekaj bolj poletnega, bolj žive barve, take rumeno barvo sem si izbrala. In kot ponavadi, kar začnem s primerčkom in pa s tem podlakom, tega sem kupila v Hoferju, sicer ne vem, če se ga še dobi, mislim, da ne, ima pa to lastnost, da naredi nohte bolj bele. No, potem tale rumen lak od Melissa Nails. Sicer tukaj na posnetku je videti bolj fluorescentno rumen, ampak ni, je bolj nežno rumen. In tukaj že naprej, itak spet, ko sem se popacala okrog obnohne kožice, kakor je moja navada, bom očistila kot ponavadi z mojim čopičem in pa odstranjevalca laka za nohte brez acetona. No, naslednja faza je pa tale, vzamem tale malo temnejši rumen lak in košček papirja, sicer papir lih ni fajn zaradi tega, ker preveč laka posrka vase, tako da vam priporočam, da vzamete ali kakšen peki papir ali pa aluminasto folijo ali pa če ne še boljši kakšen plastičen pokrovček, ki ga narabite. No, tukaj potem eno gobico bomo rabili, lahko je tudi make-up gobica in pa ene pincetke, da bomo gobico lažje prijeli, da ne primemo lih z rokami. No, zdaj bom nekaj kapljic laka dala na papir. Vzamem mojo pincetko, gobico, in pa malo potapkam po laku, zdaj če je kaj odveč laka še odstranim na papirju in grem tapkat na konico nohtov. Nečkaj tako težkega, zakomplicirenega, edino če želite bolj intenzivno barvo, greste večkrat potapkat čez. In ta postopek naredim potem na vseh nohtih. Zdaj na prstencu bom šla malo drugače, ne bom šla na konice, ampak bom šla pri strani. Kot vidite na posnetku, pri strani tapkam, da je malo drugače. No, potem grem prstanec zmatirati, zmatiranje nam dotakam, ker kot ponavadi bom spet uporabila akrilno barvo. No, to so pripomočki, voda, paletka, čopič in pa črna akrilna barva. In grem risati. Sicer nisem točno vedela, kaj bi narisala, tako da sem se sproti spoznavala, kaj bom naslikala na nohte. Nisem imela končnega cilja, kaj želim naslikati, tako da tukaj vaša domišljija pride v poštev. Nisem pa nič kaj tako težkega naslikala, ker spet ponavadi me je že čas basov. Sem imela neke obveznosti, tako da sem nekaj na brzino narisala.
No, tukaj sem že dala čez nadlak tale od Essence. In pa moje super kapljice od Pupe za hitro sušenje laka. Kot že vedno povem, jaz sem jo všeč zato, ker napustijo tistega masnega filtra čez nohte in res pomaga, da se lak hitro posuši. No, to je rezultat na obeh rokah. Če vam je video všeč, ga lajkite in se vidimo naslednjič. Čau, čau!